trku se pripremam zadnjih nekoliko mjeseci. Iza meni su kilometri treninga, jutra na stazi i oni trenuci zbog kojih najviše volim trčanje. Danas je sve spremno. Oprema je tu, tenisice su vezane, energija je tu. Na to tekmo se pripravljam zadnjih nekaj mesecev. Gore, jezero in občutek, da se dan začenja nekoliko drugače. Ritem se počasi gradi. To ni samo tekma, to je odhod v naravo, gibanje, fokus in trenutek, v katerem obstaja samo naslednji korak. Idemo uživati u svakom koraku i odraditi ovo najbolje što možemo. Anesi je pripravljen, jaz sem pripravljena, gremo na trail. Danes je vse v znamenju traila. Adidas Terrex Maxi Trail Race in pot, ki me čaka.